Danes v temi dneva. Septembra bomo lahko v Ljubljani okušali najboljše kave sveta. Ste zadovoljni z izidom evropskih volitev? Za nas jih bo komentiral Andrej Lokar. Lepo pozdravljeni. 21. in 22. septembra bodo v Ljubljani v okviru Ljubljana Coffee Festivala na pokušino najbolj ekskluzivne kave iz vsega sveta. Festival predstavlja kurirano serijo strokovnih predavanj industrije kave. Združevanjem znanstvenikov, lastnikov, kavnih farm in svetovnih prvakov baristov bo festival sledil svetovnim trendom industrije. Lahko boste poizkusili tudi kavo iz najboljših slovenskih pražaren, kot so He Coffee, Goat Story in Stow. Obiskovalci festivala se bodo lahko seznanili s trenutno najboljšo ponudbo kav na slovenski sceni. Skratka, festival ponuja toliko dogodkov, da nikakor ne moremo našteti vseh sklopov. Zato smo v studio povabili vodjo festivala Petra Ševiča. Peter Ševič, lepo pozdravljeni, hvala, ker ste prišli. Hvala vam za povabilo. Pravite, da smo Slovenci pravzaprav na zelo nizki stopnji glede poznavanja kave. Ja, dejansko smo kar v velikem zaostanku, kar se najvišjih trendov in inovativnosti na kavni industriji tiče, ampak gremo pa v pravo smerno. Vi ste prišli iz Londona, takrat ste spoznali, kaj kava je. Nam lahko malo opišete to vašo pot, kako ste prišli do tega, kar veste in počnete danes? Ja, mislim, v Londonu sem predvsem spoznal ta najvišji nivo ponudbe specialty kave in to ti dejansko odpre. Jaz kave takrat v bistvu niti maral nisem, ne? Ampak danes vem, zakaj, ne? Dejansko komercialna kava ne ponuja okusa kave, ampak generičen profil okusa po praženosti. To je to, kar pijemo mi. To, kar pije večina ljudi. Medtem, ko specialty grade kave, sezonske kave, pa ponujajo kompleksnost in v bistvu najboljše, najvišje ocenjene kave ponujajo dosti več kot tudi najboljša ocenjena vina. Ne? Ampak tudi te kave so pražene, ne? Tudi te kave so pražene. Pražene so svetleje, predvsem z namenom zato, da v bistvu v skodelici namesto generičnega okusa čutimo, kaj ponuja sorta, mikrolokacija in procesna metoda. Se pravi, tako kot pri vinu, kot pri oljkah, je v bistvu tudi pri kavi odvisno, kje raste, kakšne vrste je in vse to. Nešteto faktorjev, ki je vpliva, malo prej sem z vami v pogovoru omenil, v Goriških Brdih imamo 300 vinarjev, vsi imajo naprimer eno sorto, a so vse sorte, a so vsa vina. Ne, so vsi šardonej isti. Enaki. Niso, ne? Se pravi, že detajli v mikrolokaciji lahko vplivajo na okus. Kaj šele procesne metode, medtem ko na komercialnem trgu dejansko uporabljajo klasične metode, večinoma natural in mokri proces. Specialty kavna industrija leti z rakestami na Mars, ukvarja se s fermentacijami in te fermentacije dejansko okus kave zapeljajo čist out of the box in ponujajo dejansko gostu neko globino taste experience, ki ga ta kompleksnost na najvišjem nivoju ponuja. Vi sami ste se zdaj lotili, oziroma že pred 10 leti, praženja kave. S partnerjem imamo pražarno, Stow Coffee in dejansko, ko smo se odprli, pražarno smo dejansko mogli odpreti celoten koncept, kajti tega v Sloveniji ni bilo in želeli smo v Sloveniji spreminjati stvari, želeli smo v Sloveniji spreminjati kulturo kave. In ko se znajdeš, ko je community tako majhen, da šteje nekih 10 oseb, dejansko je bila edina logična razlaga, da smo odprli mednarodno akademijo z mednarodnim izobraževalnim sistemom Specialty Coffee Association in začeli ustvarjati community. Ljubljana Coffee Festival dejansko je samo sosledje teh dogodkov in naravno nadaljevanje grajenja te skupnosti, ki spoznava te nove trende. Ampak kje lahko mi poskusimo to kavo, ki jo vi pripravite in v čem se razlikuje od tistih kavi, ki jih kupimo v trgovini? Če smo pred še 10 let nazaj bili zelo omejeni s to ponudbo, danes obstaja kar nekaj specializiranih kavarn tudi v Ljubljani in v Sloveniji.
verjetno ne moremo take kave kupiti v vsakem večji trgovini, lahko pa kupimo v specializiranih kavarnah, kajti večina, če nimajo lastne pražarne, pa vsaj te, ki delajo z specialty pražari, ponujajo njihove kave. Ampak se lahko kupi tudi kavo tam za domov. Se lahko kupi, ampak malo boste verjetno presenečeni, dejansko take kave se verjetno prodajo samo v zrnih, kajti mlete kave ni lizarit tega, kajti mleta kava je dejansko mrtva kava. Vsi aromati dejansko se zgodijo in eksplodirajo takrat, ko se kava zmelje. Zato večinoma se ponuja v zrnu in nekje v mesecu do 3 mesecev po praženju, takrat, ko je kava v vrhu aromatičnosti. Se pravi, priporočate, da si kupimo mlinček in kavo, preden se jo skuhamo, sami zmeljamo? Definitivno, tako boste imeli v bistvu največjo izkušnjo okusa, ampak za potrošnika, kaj je najbolj bistveno, ko želi najvišjo kvaliteto kave? Se pravi, kupujte vrečko kave, na kateri je država, na kateri je farmer, na kateri je sorta, procesna metoda in predvsem datum praženja. Datum praženja je ključen, da ne piše samo rok uporabe 2 leti. Aha, ampak kje to kupimo? Zdaj vi pravite v lokalih, po Ljubljani, lahko tudi po spletu mogoče? Seveda, večina slovenskih pražarjev ima spletno stran in preko njih se da kupiti njihove kave. Tako da to so sezonske kave in to je res v bistvu nekaj, kar ponavadi nismo navajeni, ko vsaj te, ki pijejo komercialno kavo. Pa je ta kava zelo dražja od drugih kav, ki jih kupimo? Presenečeni boste, da glede na to, da gre za več razredov višji nivo, da cena ni taka razlika. Ampak tako kot pri vinih, se veste, razpon je lahko neomejen. Ne? In ja, obstajajo skodelica kave, ki stane v Ljubljani 2,20, kar je čisto normalna cena, ali pa kilogram surove kave, ki se jo na privat dražbah prodaje tudi po 10 tisoč in več evrov na kilogram. Ne? Tako da, ampak to je ta razpon, ko se mi kot potrošnik potem odločimo, kaj si lahko privoščimo in kaj si želimo. Kaj bo na festivalu, na kofi festivalu, pravzaprav za okušati? Kaj boste vse ponujali? Dejansko smo v Ljubljano želeli pripeljati celotno kavno industrijo. Imeli bomo Delab predavalnico, kjer bojo največji mednarodni strokovnjaki. Sodelujemo z ZAVOM, Univerzo za napredno znanost, katere dejansko imamo lastnega človeka iz Slovenije, dr. Samo Smrke, in tu bom pokrito področje znanosti. Potem imamo pražarje, najboljše na svetu. Potem imamo svetovne prvake bariste in se pravi celotno od zrna do priprave dejansko bojo pokrivali največji mednarodni strokovnjaki z več kot 16 strokovnimi predavanji. Potem imamo Sensory Cupping Room, kjer bo v Ljubljani, bomo imeli možnost okušati najdražje, najvišje ocenjene, najbolj redke vrste kav. Poleg tega bomo imeli možnost se udeležiti senzoričnih delavnic, da bojo strokovnjaki nas vodili skozi senzoriko okušanja, kako se dejansko pravilno kavo okuša in pije. Imeli bomo 2 tekmovanja, Barista Battle Challenge, mednarodno multidisciplinarni turnir, ki privabi najboljše bariste celo Evrope z enih najvišjih denarnih skladov, 10 tisoč evrov za zmagovalca. Imeli bomo True Artisan Cafe, inovativno platformo najbolj inovativnih kavaren, kjer se v bistvu pod organizacijo La Marzocco, kjer dejansko se združi, to je taka platforma, kjer sodelujejo profesionalni baristi, svetovni prvaki skupaj z obiskovalci, ljubitelji kave in skupaj testirajo pripravo, kako iz kave izvleči njen maksimalen potencial, seveda na najboljših tehnoloških aparatih, ki so trenutno na razpolago. Imamo street food na terasi mestnega muzeja, Mixology bar, kjer bo v bistvu kavne koktele mešal eden svetovno najvplivnejših barmanov na svetu, Martin Hudak, in še nešteto ogromnih ljudje. Bodo v 2 dneh lahko probali več kot 1000 različnih kav, 1000 najboljših v tej sezoni. No, v mestnem muzeju je že zdaj lahko dobimo kavo iz vaše pražarne. Ne? Zanimivo se mi pa zdi, da ste kritični do Italijanov, ne? Ki so vendarle pojem dobre kavice. Narobe smo se razumeli. V bistvu Italijanom smo lahko hvaležni. Brez Italijanov tudi specialty kavne industrije ni bilo. Italija predstavlja tradicijo pitja, tako da z Italijani je vse super. Problem je, ko želimo pri kavi okusiti nekaj več. In italijanski espresso, to morate razumeti, je temno pražena kava in pri temno praženi kavi ne čutimo okusa, ki ga v bistvu kava ponuja.
kava je češnja, sadež. In če kavo prepražimo, dejansko se okusi, ki ga sadež ponuja, porazgobijo. Novi trendi specialty kavne industrije želijo ponujati v skodelici to, kar ta sadež ponuja. In kakšna je razlika? Velika? Razlika je v sadnosti predvsem, v kompleksnosti okusov, v širini teh aromatov, ki jih lahko zaznate, predvsem pa vas popeljajo okuse, ki jih pri kavi niste vajeni. Kaj pa vsebnost kofeina? Se vsebnost kofeina recimo razlikuje pri teh kavah, ki vi govorite in teh, ki jih mi kupujemo v trgovina? Veste, tu je tudi ena bistvena razlika, ko arabika ima preko 10.000 sort, ne? In nekatere izmed teh sort dejansko so blažje kofeinsko. Imamo sorte Bourbon Pointu pod imenom Laurina, ki imajo tudi skoraj 50% manj kofeina. Imamo prednika arabike, Cofeo Genoides, ki ni arabika in ima tudi polovico manj kofeina. In, trendi. Odvisno od kave, pol. Seveda, ampak specializirane kavarne ponujajo ne samo kavo kot kavo, ampak naprimer ena izmed takih zanimivih zadev ponujajo kaskaro. To je lupinica kavne češnje, ki je sušena in vsebuje samo 10-20-30% kofeina. Je blago energetski napitek, krati pa gre v smeri, če vam omenim, samo profil okusa slivovega kompota, ne? Kar ne povezujemo s kavo. Ne? Tako da, tu je ogromno različnih metod priprav, ki jih specializirane kavarne ponujajo in tisti, ki je ljubitelj kave, se v bistvu lahko kar razgubi, zato pa take kavarne imajo visoko kvalificiran in šolen kader, samo profesionalce, ki te lahko vodijo in ti olajšajo marsikaj. Kaj pa vi prisegate na turško kavo ali na ekspreso? Niti enega, niti druga ne pijem. Dejansko sem ljubitelj filter kave, zato ker mal bom tako ponazoril, da bo lažje zarazumeti. Razlika med espresso in filter kavo, večinoma filter kavo poznamo iz teh ameriških restauracij in si mislimo, da je to najbolj za nič kava. To je to velika Ja, ampak to ni res dejansko, to je percepcija, ki jo mi poznamo. Najboljše, najdražje, najvišje ocenjene kave se pripravljajo samo na filter način. Tudi na espresso, ampak... Kavarnah recimo v teh... Tako, v specializiranih kavarnah. Zakaj na filtru? Zato, ker na filtru dejansko šele, ko je kava bolj lažja, dejansko lažje čutiš transparentnost te kompleksnosti, ki ti dejansko ta kava ponuja. In razlika med filter in espresso oziroma turško je tako, kot da bi pili žgano pijačo ali pa kozarec vrhunskega botelčnega vina in to je filter kava. Šele, ko se ohlaja, se okus razvija, postaja kava bolj intenzivna po okusu, kompleksnejša, temperatura napitka pada, organske kisline rastejo in s tem tudi sadnost in vsa kompleksnost okusa. Kaj pa druge oblike ponujanja kave? Recimo, zdaj v Sloveniji tudi že opazimo recimo kavo z ledom, mrzlo kavo, ne? Ali pa recimo v Italiji dosti krat dobimo peno kavno. Ja, mislim, seveda, specializirane kavarne so specializirane tudi v vseh metodah priprave. To ni samo cold brew, ice drip metoda, ki pa dejansko gre v smeri od kislega bolj v sladke note, zaradi tega, ker je tip ekstrakcije, kako se raztapljajo aromati, ki jih dobimo v skodelico, čisto drugačni in zato ponujajo tudi drugačen profil okusa. Ja, nešteto metod. Dejansko normalen človek se kar zgubi. Vi ste strokovnjak za kavo. V bistvu, če pa kdo hoče se v tem še izboljšati, lahko postane recimo kavni somelje? Seveda, zato smo tudi ustanovili prvo mednarodno akademijo, ki ponuja tako profesionalni izobraževalni program Specialty Coffee Association, kjer se lahko šolamo za poklic barista in pridemo do kavne diplome na akademiji stol. Medtem ko dejansko imamo pa delavnice za home userje, za ljubitelje, nekdo ima doma svoj espresso aparat, nekdo je ljubitelj filter kave, nekdo bi rad doma eksperimentiral in zato imamo ogromno delavnic. Poleg tega dejansko v kavarni stol tudi dvakrat mesečno vodimo delavnice degustacije in dejansko verjam da večinokrat med temi delavnicami se uživo povežemo z lastnikom kavnega posestva. Imamo njegove kave na mizi, tako da jih direktno predstavi. Gostje se še dosti lažje povežejo in razumejo potem, zakaj je prišlo do takih razlik v okusu samem. Ne? In, v Ljubljani smo dejansko probali že ogromno vrhunskih kav. Mediji, statistiki, morate priznati do teh informacij, kajti neštetokrat se nam dogaja, da ko mediji govorijo
najdražja kava na svetu je Kopi Luwak za 500 evrov na kilogram, medtem ko mi istočasno že večkrat ponujemo kave, ki dosegajo tudi 10 tisoč evrov plus in s posebnimi fermentacijskimi metodami rušijo vse rekorde. Se pravi, na tem festivalu bomo lahko poskusili tudi tisto najdražjo na svetu, najbolj posebno in tako naprej. Jaz mislim, da o najdražji na svetu ali pa najvišji oceni je zguba časa, kaj ti lih to je poanta, kao da morda ne rabi biti najdražje, da nam je všeč. Ne? In res, pri toliko kavah mislim, da bomo zadovoljili čisto vsakega obiskovalca. Še zadnje vprašanje, je kava zdrava ali škodljiva? Kava je zdrava in škodljiva. Če pretiravamo, je škodljiva, če jo pijemo zmerno, je lahko tudi zdrava. Hvala lepo za te odgovore. Hvala tudi vam. Slovenska demokratska stranka je velika zmagovalka evropskih volitev. Volivci in volivke so jim podelili 4 mandate od 9. Svoboda je osvojila 2 mandata, Nova Slovenija, SD in Vesna vsaka po 1 mandat. V Franciji je ob podobnem rezultatu predsednik države razpustil parlament in sklical predčasne volitve. Ali bi morali tudi v Sloveniji na predčasne volitve? Jasno je, da bo ob teh rezultatih vladajoča koalicija izredno težko vladala še 2 leti do rednih volitev in bo imela še večje težave kot do zdaj pri vodenju Slovenije. O vsem tem se bomo pogovarjali z Andrejem Lokarjem. Gospod Lokar, lepo pozdravljeni. Pozdravljeni. Najprej bi vas vprašala, prosila za en komentar na splošno evropskih volitev. Torej, glede evropskih volitev bi jaz glede na rezultate povedal tole. Ne? V bistvu rezultati niso tako blazno presenetljivi. Veliko zmago je doživela pač skupina EPP, se pravi krščanskih demokratov, kar je dobro, zaradi tega, ker bo utrdilo pač tale center evropski in potem seveda tele konservativne stranke ali tudi stranke, ki pripadajo skupini desnica, se pravi skupini identiteta, so doživele zmago. Zdaj, osnovni problem je v tem, da po mojem, če pogledamo na številke in tudi na prerazporeditev v Evropskem parlamentu, se to kaj tako blazno ne pozna, sicer odločilene porast teh liberalcev, socialdemokrati so v bistvu ohranili iste številke, tako da se je pa se tehnica malo spremenila, razmere moči se je spremenilo. In jaz mislim, da ta zmaga desnice oziroma desne sredine bo pomenila predvsem korak naprej v smeri teh zahtev oziroma politične pač tele svoje vsebine, ki jo ima pač desnica, se pravi v smeri decentralizacije Evropske unije, ne, ki je pač en leitmotiv pač evropske desnice in seveda tudi varnosti. Pričemer, ker je tudi podaril prvak SDS včeraj, problem z varnostjo je po mojem malo širši, ne, kot je prikazan, ker ne gre samo za materialno varnost. Ne. Jaz mislim, da bistvo tako imenovane nove desnice, ker lahko danes že govorimo o novi desnici, sem mogoče bom povedal, kako to se razumem potem, ne? Gre predvsem za to, da je postaja in si želi postati zagovornica ne le materialne varnosti, ampak tudi duhovne varnosti, se pravi varnosti varovanja identitete, evropske identitete in to se mi zdi ključno in to je tudi v skladu s tem, kar sem prej omenil, namreč, da je to tudi v nekem pogledu program nove desnice, ki gre v smeri sodobna evropska in svetovna desnica si vedno bolj prizadeva, da bi postala vladna politična opcija. Ne zgolj razdiralna politična opcija, ampak vladna politična opcija. Seveda, potem je samo omenil, da bo morala sprejeti nekatere kompromise pač z drugimi silami, s katerimi si bo delila tudi vlada. Nekaj danes v svetu en sam ne more vladati nikjer. Ne. Tako da to se mi zdi bistveno. Tako da po samiznih državah se ta rezultat zelo pozna, to smo videli v Franciji pa v Belgiji, ne? Na ravni Evropskega parlamenta pa ne pretirano. Seveda pa je to zelo zanimiv signal za naše državnozborske volitve, kateri bo vas pregovorila pozneje, in tudi seveda na evropski ravni. Pa bomo čutili evropski državljani zdaj to spremembo? Ja, vprašanje, to vprašanje pogajanj, ne? Kako se bo odvijala ta pogajanja, kam se bo obrnila, če se bo, glede na to, na ta signal, ki ga dala Ursula von der Leyen prejšnji teden, da je imela sestanek z Melonijevo in tako naprej, Melonijeva tudi je danes podala roko, mislim, da se bo spremenilo, vprašanje, kako se bo odločil. To je v rokah malo krščanskih demokratov, ne? A se bo, a se ne bo spremenilo. Vse oni so tisti, ki imajo v rokah status quo in zdaj vprašanje, če so oni, veste, problem je v tem, oni tudi računajo svojimi volivci. In če bodo oni ugotovili, da njihovi volivci so bolj naklonjeni spremembam, skratka bodo šli tudi oni v smer sprememb.
Zdaj pa pridimo v Slovenijo. Ja. Včeraj smo čakali, spremljali na rezultate. Kako ste zadovoljni z rezultati, kako jih komentirate? Zdaj, z rezultati seveda vsi tisti, ki zagovarjamo pač slovensko desnico in tudi novo slovensko desnico in tako naprej, ne moremo ne biti zadovoljni s tem, kar je bilo včeraj, ne zaradi tega, ker so bili rezultati zelo dobro. Najboljši rezultat je bil seveda rezultat, presenetljivi rezultat SLS, ki je imela izjemen rezultat, čeprav potem na koncu njihov poslanec ni prišel, ampak seveda za prihodnost je to zelo, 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 zelo dobra, dobra napotnica. Seveda zelo dobra je tudi zelo velika zmaga SDS, ki je popolnoma je doživela zelo, zelo veliko zmago. Ne? In imam vtis, ne, da hkrati z glasovi tudi Nove Slovenije, spravi s tem krščansko-demokratskim centrumom in tako naprej, se ustvarja tukaj en kapital glasov, na katerem se da graditi neko morebitno politiko za prihodnost in predvsem za državno-zborske volitve, pri čemer bi jaz tukaj malo pozval tudi vrhove, ne, slovenske desno-sredinske politike, da bi začeli že zdaj razmišljati, mislim, da državno-zborske volitve so čez dve leti, ne, da bi začeli še zdaj razmišljati o tem, o eni širši, ampak ne zgolj strankarski, ampak splošni, to sem že večkrat povedal, kar naprej govorim, to sem tudi njim samim povedal, kar sem se stanke z njimi, ne, eni širši tudi civilno-družbeni koaliciji, ki bi bila sposobna državo pripeljati na prag druge republike in uvajati reforme, ki bi v resnici dejansko, Lojze Peterle je pred neki tedni imel en oddajo, v kateri je uporabil izjavo, zdaj ne vem, če je njegova ali od nekoga pobral, namreč, da Slovenija se je osamosvojila, ampak se ni osvobodila. Ne? Za dokončno osvoboditev Slovenije mi rabimo drugo republiko, rabimo reforme in seveda do tega preokreta lahko pride samo na en način, da pač stranka SDS, ki je tle vodilna stranka in ki razpolaga s tem ogromnim segmentom voljivcev, ki je največji segment voljivcev v Sloveniji, da vodi neko koalicijo v smeri trdne koalicije, ki lahko traja recimo vsaj en mandata, pa mogoče dva mandata, da se te reforme izpeljejo. In to se mi zdi osnovno sporočilo teh volitev, bolj kot na evropski ravni, na slovenski ravni. Kako komentirate poraz koalicije in pravzaprav tudi njihovo pojavnost recimo med temi volitvami po volitvah na televiziji, ne, in poročanje slovenskih medijev? Zdaj, to je treba razčleniti na več ravneh. Ne. Vi sami v tej, pač na tej televizijski postaji ste doživeli obisk policajev, tako da so vas že, se je že pokazalo, v kateri smeri glede svobode medijev misli ravnati, katero je ravnanje te vladne koalicije, ki je zdaj na oblasti v Sloveniji, ki ustvarja glede tega in totalen pač režim pravzaprav glede medijev. Potem včeraj ste imeli ta primer z akreditacijami, ne? Včeraj sem pa tudi spremljal na RTV Slovenija recimo to oddajo, ki je vodila Tanja Gobec, ne? In objektivno tam je bilo grozljivo, ne? Zaradi tega, ker tam vsi tisti razen potem se je pojavil gospod Merše, samo drugače so bili samo neki pol neki teoretiki FDV, ki so tam ene svoje teorije razlagali, ki jim niti ne omogočajo. Te njihove politološke teorije so tako zastarele, da niti in ne omogočajo, da dojamejo ta prelom, do katerega je prišlo v zahodno-civilizacijski politiki. Predvsem ne vem, če ste pazili to nenehno uporaba recimo teh izrazov, kakšna je populistična, skrajna desnica, ja, in tako naprej. Vse te stranke, prvič, nihče tam ni nikoli razložil, kaj sploh populizem je. Kar ni njihovo. Ja. To ni čisto jasno, kaj bi to pomenilo. To je prva stvar. Druga stvar je pa tale, da konc koncev vse te stranke, prvič niso nobena skrajna desnica, tiste, ki so zmagali. In drugič so stranke, ki grejo na volitve in očitno imajo boljše argumente in prepričajo volivce in zato zmagajo. Tam je vedno to obravnavano, kot da je ena taka uzurpacija, kot da bi bilo nekaj nelegitimnega, da sploh, ja, da gre na volitve desnica in da zmaga. Nekaj brutalnega se je zgodilo. Ja. Tako da tole mislim, potem pa bi rad še malo pokomentiral nastope gospoda Goloba, ki seveda je bil glavni akter tega, dokaj se ni izkazalo, da je izgubil na volitvah, dokaj so upali, da bo zmagal, je bo samo on je komentiral tole. Ne. Moram povedati, da jaz pa se prištevam med slovenske intelektualce in me objektivno, vi ste imeli neko dajo na te televiziji, v kateri je nastopil bivši minister Simoniti in je gospoda Goloba označil kot bedaka. Jaz mislim, da so njegovi nastopi, tudi včeraj, tiste njegove grožnje, tiste njegova retorika, način, kako nastopa, resnično jaz se kot slovenski intelektualec počutim osramočenega, da slovensko državo vodi tak človek.
On je nerazgledan, nekulturen, ni primiren, da bi vodil nekaj takega, pa da bi bil premier neke države. Resnično je primitivec. In resnično Slovenija mislim, da si zasluži nekaj boljšega kot takega premierja. Sam očitno pač voljivci so Sloveniji taki, kakšni so, in se prepoznavajo v njem. Ne? In to je tudi posledica pač tega režima, v katerem smo živeli skozi to leto. Recimo Emmanuel Macron je razpustil parlament zaradi poraza. Bi kaj takega pričakovali tudi od našega? Ne, ne, seveda ne. Ne. Oni se bo pač držali. Pa ne samo to. Glede tega, kar sem omenil prej, da ta kapital, ki ga ima desna sredina, je treba zdaj unovčiti in poskušati tudi utrditi, razširiti za državno-zborske volitve. Pričakujem ravno nasprotno. Totalen juriš na kakrškoli poskus, da bi do tega prišlo, od diskreditacije do novih obiskov policije in tudi do fizičnega nasilja, ki smo mu priča skozi, grožen, to doživljam tudi jaz vsak dan v bistvu, ne, tako da ni nič novega. Ne. Tako da bom, jaz pričakujem, da bo ravno ne bo nobene razpustitve, bo ravno nasprotno, ravno še, bolj, še večji pritisk. Še večji pritisk, ja. Kako bo pa to, recimo, kaj predvidevate, čez dve leti so slovenske državno-zborske volitve, imate že kakšen, je to kakšen vpliv, se kaže neka tendenca, tudi lahko računamo, da se bo ponovila čez dve leti? Glejte, državno-zborske volitve imajo popolnoma drugačno dinamiko, tako da to je skoraj nemogoče napovedati. Vendar seveda je to odvisno tudi od pač desne sredine, ali bo znala ta dober, glejte, problem je v tem, očitno, ne drži, kar trdi naša progresistična levica, da je celotno slovensko prebivalstvo nastrojeno proti desnici. Ne? Tukaj obstaja en ogromen kapital, kot sem prej omenil, glasov. In zdaj jaz mislim, da je predvsem odvisno od naše desne sredine, če bo znala to razviti in najprej utrditi, konsolidirati in potem tudi mogoče še razširiti, da bo lahko zmagala na volitvah. Skratka, jaz mislim, da je treba te zastaviti stvari nekoliko drugače, tudi volilno kampanjo zastaviti drugače in predvsem pritegniti celo vrsto drugih civilno, kot sem prej omenil, civilno-družbenih elementov, oziroma dejavnikov, ki lahko ustvarijo eno splošno vzdušje v državi in v volilnem telesu, ki bo temu naklonjeno. Kako komentirate izide referenduma? Ste pričakovali takšne izide? Jaz v glavnem sem to pričakoval, to ste me že enkrat vprašali, tukaj sem že povedal, da verjetno bo tako. Lejte, problem je v tem. Ti referendumi so predlagali tisti, ki jih jaz imenujem, označujem kot pripadniki ali zagovorniki kulture smrti. Zato ni nič čudnega, to je v bistvu edini rezultat, ki je tle eklatanten, je seveda rezultat za eutanazijo, ne? Referendum o eutanaziji. Jaz mislim, da pač, veste, to, jaz se že dolgo uporabljam za našo levico izraz, to ni, veste, kakšna taka kulturna, ne vem, angleška ali pa tudi francoska ali italijanska levica. Tule gre za našo levico, ki izhaja iz tega totalitarnega režima, ki se je vzpostavil s terorjem, se je vzpostavil s genocidom nad slovenskim narodom, nad sosednjimi narodi, se je vzpostavil kot kultura smrti, ker na ta način so nagnali ljudem strah v kosti, da se še vedno pač tega bojijo. In tako se mi ne zdi ni čudnega, ne, da je pač do tega prišlo. Stane Granda je včeraj, mislim, ali danes napisal, na Demokraciji, njegov članek o tem, da je to veliki moralni poraz za Slovenijo. Jaz mislim, da, ne vem, Václav Havel, ne, kadar je postal predsednik Češke, ne, je nekoč izjavil, zdaj se ne spomnil tam, v kjerem kontekstu, je izjavil, da šele zdaj se zaveda nekaj predsednik, kaj je komunizem naredil pač iz teh svojih rojakov, ne, isto lahko trdimo za Slovenijo. Ne. Mislim, ta referendum je posledica pač tega stanja, v katerem smo se znašli zaradi naše bližnje zgodovine, ne, nedavne zgodovine. Kaj pričakujete zdaj? Kaj bi si želeli od poslancev v Evropskem parlamentu? Tukaj sem omenil prej. Predvsem, da bi poslanci desne sredine se predvsem, še nekaj je. Marsikdo je včeraj omenil med komentatorjev, kako je v bistvu desna sredina v Evropskem parlamentu neenotna. To so zelo različne stranke in tako naprej, da bi delali v smeri poenotenja tehle strank in posledaj to, kar sem rekel prej, ne, v smeri decentralizacije Evropske unije, upoštevanja suverenosti posameznih držav, v smeri te najboljše ideje, ki ima desna sredina, namreč Evrope narodov, seveda in seveda tudi v smeri varnosti, kot sem jo omenil prej, ampak tudi duhovne varnosti, ne samo materialne varnosti, ampak tudi varnosti naše identitete, našega kulturnega, civilizacijskega izročila in tako naprej. To se mi zdi tisto, vsaj kar jaz pričakujem. No. Hvala za te odgovore. Hvala vam za povilo. Hvala za pozornost, drage gledalke, spoštovani gledalci. Pridružite se nam tudi jutri ob isti uri. Lep pozdrav.